Veliko podjetnikov pa podjetnic načrtuje svoje cilje, sploh zdaj, ko smo v času, ko se začne tik pred začetkom 2026, ampak redki pa načrtujejo vse 3 ključne stebre v svojem poslu, zato da res potem do teh ciljev tudi pridejo. In če te zanima, kako jaz planiram po teh 3 ciljih, potem je ta epizoda točno zate. Hej, dobrodošla v podjetniškem podcastu Legendarni, ki je namenjen vsem, ki želite svojim delom pustiti trajen pečat in ustvariti več kot le uspešen posel. Če se še pa ne poznava, moje ime je Maja in podjetnikom in podjetnicam pomagam pri gradnji brenda, vse od postavitev temeljev celostne grafične podobe, spletne strani, ki konvertira obiskovalce v stranke in rasti in razvoju brenda. Zdaj, preden gremo pa čisto v akcijo, imam zate še eno darilce in sicer za načrtovanje veliko krat slišim, joj Maja, meni se to ne da, meni je to preobremenjujoče, nimam časa in tako naprej. Zato sem pripravila eno tako posebno darilce, ki se imenuje Brand Booster 2026, kjer sem ti pripravila na eni strani en uvoden trening, potem pa delavnico, v kateri postavimo v bistvu načrt za leto 2026 po vseh pomembnih stebrih, torej po prepoznavnosti, zato da povečamo prepoznavnost, zato da povečamo dohodke in zato da prihranimo svoj čas. In v tej delavnici traja tam približno dobrih 30 minut, si okvirno oziroma zelo konkretno po mesecih ti pokažem, kako, tudi primeri so zraven, načrtuješ celotno svoje leto 2026, tako da bo totalno drugačno, totalno boljše ali pa celo rečeno next level. Če te zanima več, spodaj v opisu oziroma pod tem videom najdeš link, kjer se lahko prijaviš in narediš v dobrih 30 minutah svoj načrt za 2026, kjer te vodim skozi to delavnico, zraven je tudi predloga, primeri, kaj lahko vključiš za prepoznavnost, kaj lahko vključiš za povečanje prihodkov in pa kaj so tisti projekti, ki ti bodo prihranili čas, tako da imaš potem vsak mesec od januarja do decembra potem točno na sporedu, katerih projektov se lotiš, zato da prideš do svojega željenega cilja v svojem poslu. In pa ni vezano samo na posel, tako da, če te zanima tudi, da bo v bistvu cvetelo tudi zasebno življenje, tako da poglej, v bistvu spodaj pod video bom pustila link popolnoma brezplačno, tako da te povabim, da se nam pridružiš. Torej, zdaj pa gremo pogledat, kako v bistvu jaz planiram in običajno tudi vedno svoje stranke, pa svoje legendarne, ki so v mentorskem programu, rada spodbudim, da planirajo po tem sistemu. Zakaj? Zaradi tega, ker če eden izmed teh temeljev oziroma stebrov manjka, je potem to približno tako, kot da imamo hišo, ki jo gradimo torej na 3 stebrih, in če enega odstranimo ali pa enega stebra nimamo, kaj se zgodi? Hiša pade oziroma se vsaj nagne. Zato res želimo zgraditi dobro hišo in to je takšna, ki stoji res na trdih temeljih oziroma trdih stebrih. In s tem, ko imamo potem postavljene te 3 stebre, v bistvu se zavrti en taki čudoviti krog, kjer torej pridemo pred novo občinstvo, to novo občinstvo se konvertira v stranke in mi hkrati imamo tudi sisteme, ki delujejo, recimo lahko kakšne avtomatizacije, optimizacije in tako naprej, ki delujejo same brez našega dodatnih delov. In potem se ta krog zavrti. In zdaj bo marsikdo rekel, ampak ok, Maja, jaz nimam časa zdaj za takšne projekte. Zdaj, če si na točki, ko si želiš imeti drugačen posel ali pa drugače poslovati, kot si sedaj, ne vem, mogoče je pri tebi to, da večinoma svoj čas preživljaš z svojimi strankami ali pa ne vem, z birokracijo, veliko časa porabiš, pa želiš to izboljšati, ker ga želiš svoj čas investirati v kaj drugega, ali pa si želiš povečati prihodke, pa ne vidiš kako, ker že tvoj urnik je itak čisto poln in pa zaseden, ali pa enostavno želiš tudi večjo prepoznavnost. Skratka, dajmo pogledati zdaj, kaj so ti stebri, seveda, in ko te 3 stebre imaš pokrite, v bistvu eden polni drugega. Zato je zelo pomembno, da si vzamemo čas, da jih v bistvu postavimo. In če
si med tistimi, ki si rečejo, jaz nimam časa za to, je potem zate v bistvu samo vprašanje, ok, brez nič ni nič. In če delaš še naprej tako, kot delaš do zdaj, potem se verjetno ne moreš pričakovati blazno drugih rezultatov. In se lahko samo vprašaš, kaj želiš si bolj. Ali trpeti oziroma mogoče malo več časa nameniti v naslednjem letu za to, da ti bo potem lažje in tudi že sproti lažje in se videli rezultati, ali pač želiš trpeti, če temu tako rečemo, še naprej. Tako da izbira je seveda čisto tvoja, če pa želiš, pa dajmo zdaj pogledati, kaj so ti trije stebri in kako jih lahko izboljšaš. Zdaj, če ti planiranje ne diši ful, potem seveda ne pozabi se prijaviti spodaj na Brand Booster 2026, kjer te v delavnici, konkretno, to ni nekaj, kar pogledamo, pa potem delamo, ampak konkretno v tej delavnici, ki traja dobrih 30 minut, si postaviš po vseh teh 3 sistemih, ki jih bomo danes pogledali, tudi načrt za svoje leto. Prvi steber, ki ga je zelo nujno v bistvu, da delamo na njem, je prihodki. Zakaj prihodki? Zaradi tega, ker če nimamo prihodkov, potem verjetno, če v poslu ne služimo, potem verjetno ne gre za posel, ampak imamo bolj hobija. Zato v bistvu je zelo pomembno, da poskrbimo za redne, idealno konsistentne prihodke v svojem poslu. In kako to lahko naredimo? Zdaj nekaj idej ti dam, kar smo mi že v legendarnem, v mojem mentorskem programu že delali. Recimo nekaj idej je v tem, da imaš avtomatizirane lijake, ki prodajajo vsem novim strankam. To pomeni, da če nekdo se pridruži v tvojo skupnost, ga ti pelješ čez ta lijak oziroma imaš za podstranke, kjer mu vmes tudi prodajaš različne ponudbe, ki so za to posamezno potencialno stranko tudi najbolj smiselne in jih išče in potrebuje. Tako da ne gre za zavajanje, ne gre za manipulacijo, ampak gre za eno tako obojestransko zmago. Potem lahko lansiraš nove ali obstoječe ponudbe. Potem je zelo pomembno, da pogledamo tudi svoje cene in jih profitabilno tudi določamo, da so res takšne cene, da lahko podpirajo naše življenje in ne obratno. Potem si lahko zgradiš v bistvu blog mašino za mailing listo in pa za stranke. Da ko objaviš novo blog ali pa podcast ali pa karkoli, da s tem v bistvu prideš tudi do novih dohodkov. Potem lahko si vzpostaviš priporočilni sistem, ki priporoča, ki je sistem, ki spodbuja priporočila. Ker vseeno vemo, da priporočila so res zlata vredna in če so pri tebi stranke pridajo samo ali pa večinoma preko priporočil, potem je fino, da mogoče to še bolj izkoristiš. Potem seveda lahko naredimo kakšno manjšo ponudbo, ki vodi potem v našo višje cenovno ponudbo, zato da lažje naredimo te korake. Potem lahko naredimo tudi kakšne izzive, dogodke, da pridemo do več strank. Potem lahko naredimo kakšen pospeševalnik posvetov za več strank, kot smo imeli en program oziroma eno srečanje znotraj v legendarnem, kjer smo v bistvu za vse, ki preko posvetov pridobivajo strank, naredili celotno recimo strategijo, kako lahko zdaj tukaj naredimo pospešek, zato da pridemo do več posvetov, ker s tem pridemo tudi do več strank. Potem seveda, da imamo različne kampanje na koledarju, da imamo mogoče tudi našo darilo 2.0 oziroma brezplačnik, ki prodaja, ki ne samo, da se razdajamo, pa je nekaj brezplačnega, da naredimo kakšen downsell po lanciranju, da naredimo mogoče summit, od katerega pridejo tudi direktno prihodki in tako naprej. To je zdaj samo nekaj idej, ki sem ti jih navrgla, ki smo jih delali v legendarnem in jih lahko mogoče tudi ti vključiš v svoj letni koledar, recimo za naslednjo leto, kako prideš do novih prihodkov. Drugi steber je potem prepoznavnost. Zdaj, seveda, če imamo mi najboljšo ponudbo na svetu, pa nas nihče ne pozna, potem seveda bomo težko kaj prodali. Zato je zelo pomembno, da konsistentno skrbimo tudi za grajenje prepoznavnosti. To ni nekaj običajno v poslu, ker enkrat zgradiš, pa potem je, ampak to je nekaj, kar konsistentno je fajn, da delamo na tem. Ker tudi če se ustavimo,
imamo potem prepoznavnost neko sklop ljudi, ki prej ali slej se bodo izčrpali, če temu tako rečemo lepo, ne? Zato jaz vedno svetujem, da imamo sisteme, ki skrbijo za grajenje naše prepoznavnosti. To pa ne pomeni nujno, da moramo mi konsistentno biti pred kamero ali kaj takšnega. To so lahko tudi popolnoma avtomatizirani sistemi, oglasi, to so lahko online zabave, ki jih organiziramo zato, da povečamo obiskanost spletne strani, ker preko spletne strani potem konvertiramo obiskovalce v stranke. Lahko organiziramo dogodke, kot je recimo summit, imamo vsebino, ki dejansko potem tudi konvertira. Imamo svoje knjižnice vsebin, ki jih potem lahko ponovno recimo uporabimo, ne? Imamo lahko svojo kakšno redno oddajo, kot je recimo blog in podcast, ker preko tega lahko potem tudi gradimo svojo prepoznavnost, imajo ljudje razlog, da se redno vračajo na našo spletno stran in s tem se gradi tudi zaupanje. Potem lahko imamo tudi redne objave seveda na družabnih omrežjih. To večina podjetnikov mislim, da zagrabi in edino tega se drži, kar jaz nikoli ne priporočam, ker je seveda lahko zelo velik doprinos, ni pa edini način oziroma ni najbolj učinkovit, bom tako rekla. Potem seveda lahko gremo na redno pojavljanje v medijih. To ne pomeni, da zdaj targiramo na največji slovenski medij, katerikoli pač to je, in da bomo zdaj na TV-ju pa na radiju, ampak lahko v bistvu začnemo z malimi koraki, s kakšnimi tudi sodelovalnimi dogodki, kjer mi organiziramo dogodke, se pozicioniramo in tako naprej. In seveda lahko poskrbimo tudi, da našo spletno stran pripeljemo od popolne nevidnosti do močne obiskanosti. Torej, da ljudje sami preko Googla, preko umetne inteligence, ChatGPT in tako naprej, pridajo na našo spletno stran, brez da mi torej z njimi kaj posebej ne delamo. In potem, če imamo še spletno stran, ki lepo konvertira obiskovalce v stranke, v bistvu imamo en avtomat, ki nam konstantno deluje, pa v bistvu mi ne rabimo, mi ga samo postavimo in potem optimiziramo in potem nam deluje. Tako da v bistvu gradimo prepoznavnost lahko na različne načine. Eni so lahko popolnoma avtomatizirani, drugi so lahko neki taki, ki zahtevajo naše delo. Kaj izbrati, je pa zmeraj svetujem, da je to čisto odvisno od posameznega brenda in pa posameznika, kaj si želi delati. Če je nekdo zelo močen v videih, daj izkoristi videe. Če je nekdo sovraži videe, ne se siliti, da boš snemal videe, če ni to tvoj način izražanja, ker obstajajo tudi drugi načini, tudi pisni lahko zelo lepo delujejo, če se čez tisti način lahko bolje izražaš. Tako da tukaj vedno poskrbimo za to, da je prepoznavnost na način, ki je tudi nam pisana na kožo, pa ki je nam najbližja kot način izražanja. Potem pa še tretji steber, ki ga ne pozabiti planirati, zaradi tega, ker tukaj velikokrat vidim, da ga pozabimo planirati, ker je to nekaj, kar velikokrat podjetniki pa podjetnice razumejo kot, to je pa tisto, ko bom imela čas. Ne, to je nekaj, kar potrebujemo zdaj in konstantno delati na tem, in to je rast in razvoj našega brenda oziroma učinkovitost. Kaj tukaj mislim? Na eni strani so to sistemi, da jih v bistvu optimiziramo, da delajo učinkovito, oziroma da so to infrastrukture, ki nam prihranijo čas. In na drugi strani seveda, da tudi vsak novi projekt, ko ga damo v svet, nam da dolgoročne rezultate oziroma prinaša dolgoročne rezultate na vseh treh stebrih, torej da je nekaj lahko mogoče zimzeleno, da nam prinaša lahko dohodke in pa tudi prepoznavnost. Nekaj idej, kaj lahko so ti projekti, ki jih si planiramo v naslednjem letu za rast in razvoj posla in smo jih mi v Legendarnem že počeli, so recimo optimizacija stopnje konverzije na spletni strani. To pomeni, če mogoče kdo ne pozna, kaj je to stopnja konverzije, gre za to, v bistvu, koliko ljudi oziroma koliko obiskovalcev potem, ko pridejo na spletno stran, tudi naredijo želeni korak. Ali je to prijava na novice, ali je to nakup, ali je to rezervacija na posvet, ali je to karkoli pač je. Torej, kakšna je tukaj stopnja? Torej, če 10 obiskovalcev pride na spletno stran, koliko od teh
pač naredi akcijo. In zdaj, večje kot je ta številka, boljše naša spletna stran konvertira obiskovalce v stranke, če poenostavimo, ne. Zato velikokrat vidim napako, ki jo podjetniki pa podjetnice delajo, da so zmeraj na lovu, da morajo priti preveč občinstva, ne, ker želijo večji zaslužek in da morajo priti pred več občinstva, pred več novih oči, pač seveda to je zmeraj fajn, ampak ne poskrbijo pa za to, da v bistvu tisto, kar imajo, torej spletno stran recimo, da jo optimizirajo, da maksimalno konvertira, a ne? Ker s tem, ko optimiziramo svojo spletno stran in nam boljše konvertira, ne rabimo več toliko potencialnih strank, a ne? Tako da to je ena, ki jo verjetno lahko damo si čisto vsi, ne glede na to, na kateri točki smo, na urnik za 2026. Potem, kako lahko sistemsko kaj avtomatiziramo, a ne, mogoče lahko damo v svoje sisteme ManyChat, avtomatizacijo za prihranek časa. To je v bistvu recimo orodje, ki nam lahko na družabnih omrežjih avtomatsko prinaša stranke. To je tisto orodje, ne? Ko greš na Instagram, v komentar zapišeš ključno besedo, dobiš link v zasebno sporočilo in tako naprej. In tukaj seveda od zadaj so lahko veliko bolj tudi večji sistemi, ne samo ti pošiljanje linkov in tukaj ni treba, da mi link pošiljamo vsakemu posebej, ampak imamo lahko popolnoma vse avtomatiziramo in tudi pogledamo, kaj v našem poslu nam vzame veliko časa in bi mogoče lahko avtomatizirali. Potem seveda je fajn, da poskrbimo tudi za lijake za večjo prodajo, torej da imamo vzpostavljene sisteme oziroma lijake, ki nam ne prodajajo mogoče samo ene ponudbe, ampak mogoče več in tudi maksimizirajo vrednost košarice za posamezno stranko. Potem je fajn, da optimiziramo svoje poslovne procese, torej da optimiziramo, da delegiramo nepotrebne zadeve, da ne vem, če je potrebno naredimo tudi kakšne template, ki jih potem lahko konstantno uporabljamo, zato da ni treba vedno znova naumljati nekaj novega, a ne? Potem seveda poskrbimo za email marketing, ki bo v prihodnje, že zdaj je ful vroč, pa veliko bolj učinkoviti kot družabna omrežja, a ne? V prihajajočih obdobjih, po mojem, pa še bo veliko več tudi vreden, tako da če še nimaš, definitivno je to ena zadeva, ki bi bilo fajn, da ji nameniš pozornost, a ne? Se pravi, potem, da poskrbimo tudi za večjo obiskanost naše spletne strani, da imamo mogoče avtomatske sisteme, SEO optimizacijo in vse to, ki nam prinaša nove obiskovalce na spletno stran, brez da mogoče mi kaj posebnega tudi počnemo, a ne? Tako da lahko imamo tudi druge. Kaj je tukaj v bistvu pri rasti in razvoju posla najbolj pomembno? Da pogledamo res, kaj nam krade čas in kaj bi se dalo optimizirati, ne? In pa seveda tudi, kakšne projekte lahko naredimo za to, da bo naš posel rastel. Zakaj dajem takšen poudarek na optimizacijo pa na avtomatizacijo? Zaradi tega, ker nam to dvoje lahko prihrani veliko časa oziroma osvobodi veliko časa, ki ga lahko potem seveda namenimo v kaj drugega. Ali je to regeneracija zato, da smo potem še boljši, ali pa je to tudi za kakšne druge projekte, ki nas bodo postavili mogoče pred novo publiko in podobno. Tako da to so torej trije, zdaj če povzetek naredim, kaj so trije, torej tisti glavni stebri, ki je fajn, da jih planiramo. Jaz definitivno jih vsako leto planiram, tako da tudi tebi jih svetujem, so torej rast in razvoj oziroma optimizacija, avtomatizacija in potem projekti, torej rast in razvoj, prihodki in pa prepoznavnost. Če daš vse te tri na spored in jih planiraš, potem je v bistvu skoraj da nemogoče, da tvoj posel ne bi rastel. In če ne veš zdaj točno, kako se tega planiranja sploh lotiti, ali pa če si želiš, Maja, pomagaj mi pri tem, da vklopim video in skupaj splaniramo, potem te povabim torej, da se pridružiš našemu Brand Boosterju 2026, popolnoma je brezplačen, link za prijavo, potrebno se pa je prijaviti, link dobiš spodaj. In kaj je najbolj luštno, da je zraven še eno darilco za vse tiste, ki boste to dejansko tudi implementirali, ker tudi če se samo prijaviš, pa potem ne pogledaš delavnice, ne planiraš svojega leta, ne bo nekih rezultatov. Zato sem želela še dodatno spodbuditi
spodbuditi tiste, ki res greste all in si želite v 2026 hude spremembe na področju svojega posla, pa tudi osebnega življenja, če smo že tako daleč. Dobite pa še eno nagradico, ki vam bo pomagala oziroma osvobodila vsaj 1 uro na teden pri ustvarjanju vsebin za družabno omrežje, maile, blog, podcast, karkoli pač potrebuješ oziroma jo imaš. Tako da vse najdeš spodaj na linku in se vidimo kmalu. Čau! Hvala za tvoj čas in pozornost. Če ti je bila epizoda všeč, te vabim, da se naročiš na podcast v najljubši aplikaciji, kjer poslušaš podcaste in tako ne zamudiš naslednje epizode. Vesela bom tudi povratne informacije, kako ti je bila epizoda všeč in česa si želiš več. Hvala ti in naredi si čudovit dan.